bomo sedmi ful. Ko sem se dogovorila za svoj koncert, je bilo prvotno tako, da je Boštjan imel koncert in me je pravzaprav povabil, da bi kot gostja pela na njegovem koncertu. Potem pa so iz pisarne prišli do mene pa so rekli, ja, če bi imela en urni koncert, da bi bili oni zelo veseli in upam, da se še mi kakšna možnost ponudi, no, bi zelo rada še nadaljevala. Ni bilo težko najti dveh ljudi, ki bi mi pomagali pri svojem koncertu. Oba poznam iz Kut Kode, Boštjan je bil profesor kitare, Janja pa je bila moja součenka. Nekaj časa se je učila synthesizer, klavir, pa tudi petje in pravzaprav že od takrat, že od 2011 se poznamo. Zbiram repertoar, si zbiram pevce in pevke, ki imajo bolj močen glas. Ne vem, recimo Christina Aguilera, velika ikona moja, Amy Winehouse, Aretha Franklin, Etta James. Cause I can make it on my own.